nagrade so strokovno priznanje. Ne. Seveda prva nagrada največ pomeni. Ne. Kar pa se meni zdi najbolj pomembno kot vodi nekega oblikovalskega tima je, da so te nagrade kontinuirane. Se pravi, da so periodične, da jih dobimo vsako leto, kar govori tudi o tem, da je pač razvoj tima na pravi poti. Ne. In da ta kvaliteta ni na ključje, ampak je verjetno plod nekega razvoja tima, dela, smeri in tako naprej. Ne. Mislim pa, da je skrivnost uspešnosti našega tima, ki je res v primerjavi s konkurenco zelo kompakten. Lahko govorimo o večkratnikih, koliko krat manjši je, v tem, da pač izbiramo ljudi, ki delajo ali pa oblikujejo s srcem, z entuzijazmom. V bistvu oblikovanje je vsaj večini tukaj v tem timu način življenja, ne pa služba. Ne. Največji verjetno dosežek ali pa povračilo za vloženo delo in entuzijazm je, kadar so tudi končni uporabniki zadovoljni. Ne. In je produkt prepoznan kot nekaj, kar lajša življenje ljudem. Ne. Tudi dojemanje, kaj inovativnost je, jaz mislim, da je zelo raznoliko. Ne. In dostkrat smo oblikovalci razočarani, ker nekdo oblikovalsko inovativnost smatra samo kot neko estetiko ali pa dekorativnost. Ne. Styling, zato pač probamo čim bolj sporočati tudi navzven, da inovativnost je relevantna oziroma pomembna takrat, ko naredimo nekaj za uporabnika, ne, ko mu izboljšamo življenje. Seveda ne samo na način funkcionalnosti, ampak da hkrati zadovoljimo ali pa presežemo pričakovanja iz stališča funkcionalnosti, uporabnosti, kot tudi emocij, ki jih imajo ljudje pri tem, med tem, ko uporabljajo naše izdelke. Ampak inovativnost zagotovo pomeni izboljšavo življenja, ne samo izboljšavo estetsko.